14-članski semiški občinski svet je sicer zelo pestro sestavljen, saj imajo po enega svetnika stranke Nova Slovenija, SMC, Desus, Slovenska nacionalna stranka in SD. Dva svetnika ima lista Ni nam vseeno, po tri pa stranki SLS in SDS. Članica občinskega sveta je tudi predstavnica romske skupnosti. Sicer pa je med svetniki več kot polovica novincev in veliko mladih, saj najstarejši svetnik Oskar Hudak, ki je vodil ustanovno sejo, šteje le 61 let in je prvi član občinskega sveta. Ja, pričakujem, da bom v mandatu 4 let prispeval k dobrobiti občine, da bom delal konstruktivno za vse občane, ne glede ali so stari ali mladi. Tako da mislim, da bo kar zanimivo pestro, da bomo ustvarjali neko prihodnost občine Semič skupaj. Upajmo, no, da bomo nekaj imeli iste cilje. Zavzemal se bom za gospodarstvo, za boljši Semič, za razvoj. V tem 4-letnem obdobju se bomo opredelili tako na cestno področje, kajti tukaj je še veliko potreb, ceste propadajo, se pravi, veliko preplastitev nas čaka, pa potem še seveda kanalizacije, čistilne naprave, tudi področje kulture, okolica kulturnega centra, naša muzejska hiša. Velik poudarek pa bodo dali tudi področju turizma ter razvoju Črmošniške doline in destinacije ob reki Krupi, dodaja županja, ki je po soglasni potrditvi njenega županskega mandata svetnike pozvala k sodelovanju in prisegla, da bo svojo funkcijo opravljala vestno v dobrobit občine Semič. Kdo bo njen podžupan in kako bo oblikovala koalicijo, pa bo povedala na naslednji seji.